Marko Kovjenič, danes ste odigrali tekmo proti mađarskemu Pečiju. Na koncu sicer poraz z 1-2, ampak prvi polčas je bil vseeno zelo dober in dobili ste ga z 1-0. Ja, seveda. Prvi polčas nam je igra zelo stekla. Bila je zelo dinamična, imeli smo igro. Pol v drugem polčasu je padla koncentracija in vse, tako da smo tudi zasluženo dobili dva zadetka. Verjetno je k temu pripomogla tudi utrujenost, glede na to, da so Mađari zamenjali skoraj celo ekipo. Ja, seveda. V našem kadru je tudi nekaj poškodovanih, nekaj bolanih, tako da smo danes imeli dve tekmi. Ena ekipa je imela zjutraj tekmo, druga pa popovdne. Lahko rečemo, vi ste tukaj na pripravah z mladinci in kadeti, sedaj veliko boljši pogoji kot takrat, ko ste bili član. Ja, seveda. Prejšnji teden, ko smo bili, je pihala burja in tako bilo je mrzlo. Sedaj pa sonce, prijetnih 10 stopin in zdaj je boljše. Kakšno je vzdušje v taboru mladincev in kadetov? Kako se družite skupaj? Pa dobro, meni osebno je bilo boljše s člani, ampak tudi z mladinci ni slabo. Ste dotaknili še gola danes, super gol. Ja, kaj ne rečem. Sedla je. Še to, rezultati na teh pripravah, večino neodločenih izidov, kljub vsemu pa ste prikazali kar visok nivo igre. Ja, seveda. Pomembno je v teh pripravljanih tekmah, da se predvsem zlaufamo in da nam steče igra. Zaenkrat nam je, tudi upam, da bo v prvenstvu, da bojo tudi rezultati prišli. Najlepše hvala. Hvala, tudi vam.